Zdravo, Svaneja in Aljaš, in danes vas bova popeljala po poti podjetništva na srednji šoli Slovenska Bistrica. Mnogi ne ločijo med pojmoma podjetništvo in podjetnost. Podjetnost je precej širši pojem, saj opisuje lastnosti človeka, katerega odlikuje motiviranost za delo, samoiniciativnost, samostojnost, inovativnost. Ko pa se vse te lastnosti združijo še z upati si in prevzemom tveganja, se rodi dober in zares uspešen podjetnik. Tudi mi si upamo, zato že v času šolanja sodelujemo v različnih projektih. Eden izmed njih je Mladim se dogaja, ki že osnovnošolcem prenašamo naša pridobljena znanja in jih usmerimo na pot podjetništva. Med vikendom podjetništva preživimo zanimiv konec tedna med šolskimi zidovi, kjer delimo svoje izkušnje in znanja z dijaki drugih ekonomskih šol. Na šoli pa poteka tudi krožek podjetnosti, v katerega se lahko vključijo dijaki tudi ostalih programov, gimnazije, metalurškega tehnika in trgovca. Pri snovanju samih idej je zelo pomembno timsko delo. Dijaki tretjega letnika vsako leto ustanovimo učno podjetje in si pri tem postavimo prave podjetniške cilje, torej da izberemo ustrezno dejavnost, da osvojimo praktična znanja o vodenju in ustanavljanju podjetja, pripravimo učinkovito prezentacijo o učnem podjetju ter vzpostavimo dobro sodelovanje, komunikacijo in organizacijo med zaposlenimi. Letos smo ustanovili učno podjetje B-Case 3. septembra leta 2020, ki bo delovalo do 24. junija leta 2021. Podjetje B-Case se ukvarja z izdelavo ovitkov za steklenice iz recikliranega materiala, saj menimo, da tudi steklenice potrebujejo svojo zaščito. 31. marca leta 2021 pa se bomo tudi predstavili na sejmu učnih podjetij v Celju, ki bo potekal virtualno. Korak naprej pa predstavlja ustanovitev dijaških podjetij, ki so organizirane kot delniške družbe. Dijaki moramo ob ustanovitvi zbrati finančna sredstva za zagon in delovanje podjetja, izdelke izdelati in jih nato tudi prodati. Ob tem se naučimo sodelovanja, prav tako pa gremo skozi vse faze poslovanja podjetij. Svoje podjetniške dosežke lahko predstavimo na različnih podjetniških tekmovanjih, kot so Moje podjetje, Mladi podjetnik in Popri. Ker pa vsak podjetnik potrebuje za uspešno delovanje podjetja tudi za znanje z področja financ in davkov, na naši šoli tudi temu področju posvetimo precej pozornosti. Koristne informacije z tega področja so z nami vedno pripravljeni deliti strokovnjaki iz Finančne uprave Republike Slovenije, Združenja bank Slovenije in različni finančni svetovalci. Na naši šoli gostimo tudi priznane goste, kjer približajo prakso k teoretičnemu delu. Vsako leto pa odidemo tudi v tujino na delovno prakso v različne konce Evrope. Odšli smo že na Portugalsko, a leto zaradi izrednih razmer ne bomo odšli na Tenerife in ob špansko obalo Malago. Praksa poteka tam 3 tedne in delamo v različnih tujih podjetjih na različnih dejavnostih. Torej ali v recepcijah v hotelih, v računovodskih servisih, v nabavnih in prodajnih oddelkih proizvodnih podjetij in v različnih storitvenih dejavnostih. Zraven spoznanja, veliko novega znanja, spoznavamo tudi kulturo ter različne naravne znamenitosti, se veliko zabavamo in obenem sklepamo tudi nova prijateljstva in govorimo tekoče v tujem jeziku. S pomočjo Fundacije za ustvarjalne mlade dobimo dijaki že v času šolanja priložnost stopiti na pravo podjetniško pot, se povezati z uspešnimi podjetniki in mentori ter s pomočjo štipendije pričeti uresničevati svoje podjetniške sanje.
Vas zanima, zakaj sem se pa ravno jaz odločila za program ekonomski tehnik? Odločila sem se, ker se naučiš veliko novega o ustanavljanju in vodenju podjetja, pridobiš tudi veliko izkušenj, spoznamo tudi veliko različnih novih oseb in uspešnih podjetnikov, ter ob koncu dneva so občutki zelo vznemirljivi. Hvala za pozornost. Se vidimo na srednji šoli Slovenska Bistrica po poti podjetništva.